meni je z avta spustil, preden sem plačal. Zgleda, sem mu bil sumljiv, da... Mogoče, če mogoče tole veste fejst dober, ne? Sem lepo pa ni, tu pa morate priznati, ne? Od zdaj naprej pa eno samo vesele, ne morem vam povedati, kako sem... Zdaj pa najbolj pomembna zadeva, če bo Ruzak prišel. No, pa je minilo tole čakanje, oziroma ni še čisto minilo, še 20 minut, 25, pa se začnemo vkrcavati, pol pa proti Bangkoku. Pa dobro, se tudi ni toliko časa trajalo, sem veste kaj je problem? Problem je ta, ko sem zaspan. Sem zaspan, ko sem spal samo 2 urce in bi kar stoje zaspal, oziroma, no. Prej sem še en video zmontiral, pa to, tako da sem tudi nekaj naredil. V glavnem, lejte, tam nazadaj nas že avion čaka, tako da še malo pa gremo. Tako da komaj čakam, da pridem v ta Bangkok, v hotel, ne sem na letališče. Na letališče pol taksi, pa un, pa tret, pa četrt, tako da v hotel hočem prideti. Počas se približujemo cilju. Imamo še ne 2 urce, zato je dobro tale zemljevid, da vidiš. Tele stevardese so hude, hitre. To letajo tako, da ne moreš misliti. Tele smo dobil zajtrk, tako da pa stevardese samo gore, dole. Res so hitre, pridne, tako da vsaka častim. Evo, zdaj tele imamo pomišče. Ja, zdaj šlo mi je tle, ker v Kalkuti smo po 2 ure. Še imamo. Evo, to je pa first class ali pa business class, ne vem, točno. Imajo pa malo boljš, ko smo imeli mi. Samo so pa tudi mnogo več plačali, kot smo mi. Daj. Zdaj pa najbolj pomembna zadeva, če bo Ruzak prišel. Ne Ruzak. Čak, je bil tole lahko moj? E, malo je premejhen. Ni pa mojemu ključavnico. Samo upam, da pride. Tale bo, lejte, tale bo, tale. Je. Juhuhu. Evo, veselka radio. Dub Ruzak, se prav. Zdaj se je pa, ne Ruzak, Kovček. Zdaj se pa začne užitek. Zdaj moram tukaj pa še internet si nabaviti, da ga imam. Ampak problem je, vsi so strongest, fastest, number one, tako da pojma nimam, kjer ga bi vzel. Mal na srečo bom šel, bom videl. Evo, pa sem vse v redu. Predvsem tle imam v mislih, da sem kupil SIM kartico, imam neomejen internet 5G v najboljši mreži na Tajskem, saj tako sem prebral na hitro na internetu. Prišlo mi je 50 evrov, sicer 45, sem tle na letališču je slab tečaj, pa ko sem mogo z evri plačati, je bilo pa 50, zdaj pa še 10 evrov zmenam in grem do hotela. Je pa tle aplikacija Grab, ki je isto kot Uber in je ful dober. Sem zdaj probal, inštaliral, samo lepo prav pokaže mi, kje je točno točko, kje me bo avto prejel, kakšna je cena in tu je najboljša zadeva s taksisti, se nekaj zmeneš, pa je mogoče druga cena, še iz letališče, ponovadi najdražji. Tako da bom kar tu porabljal, oziroma zdaj bom testiral, da vidim, kako bo šlo čez. Je pa 10 evrov cena do centra, kamor me pele, ampak se več kaj eno uro voziš, uro pa 5 ura pa 10 minut, tako da se mi zdi kar ugodno. Nič, zdaj pa gremo. A ja, pa še ful velik, tale imam kovček. In tle noter sem zdaj dal tudi prenosnik. Se spomnite,
ki sem v Maroku prenosnik v taksiju pozabil, ki sem imel tri stvari in pol jih imaš preveč in pozabiš. Ampak je bil taksist tuk pušten, da me je poklical nazaj, jaz sem se že odpravil, da grem, pa mi un potrop, ali kako je bilo, pokaže in prav prid sem, jaz grem, koga je, prav lej, prenosnik spozabil. Wow, mislim, svaka čast človeku, uf. No, to je to, zdaj pa gremo dalje v akcijo. Evo, prišel sem iz letališča, takole je videti. Malo sem mogel srč, ker je, rekel sem, dobrih 25 stopin. Ač pa fini občutek tale top v zrak. Wow. Zgleda, da tule kar dela. Lejte, tle je avto, tu je šofer, tle mi pa kaže še 4 minute. In tle mi tudi kaže, kje sem jaz. Tako da tule, če me ne vprašaš, kaže dober. Bomo videli. Več pa kar gužva se naredila. Zgleda, da tole s tole aplikacijo deluje. S človekom sem se dobil tam, kje je bilo. Čist na meter točno pride. Zaenkrat vse ok. Bomo pa videli, kako bo, kaj bo treba plačati. Tole pa naš šofer Gia eno maznico mava in se lepo peleva proti centru. Majster me je pripeljal, je bilo sicer 2 evra dražjih, kakor je bil zmenjen, no najbrž zaradi cestnine, ampak to razumem. Je bilo pa zanimivo, me ni ven z avta spustil, preden sem plačal. Zgleda sem mu bil sumljiv, da mu ne bom plačal, ne. Hotel sem še kovček od zon vzeti, ven vzeti pa da mu pol plačam, ne, pa me ni spustil ven, ampak mogoče ima tudi on kakšne slabe izkušnje, se veste, razne čudake najdeš. Evo, tle je zdaj pa tale moja namestitev. Me prav zanima, kako bo zgledala, lejte, tale Unit Guest House 95, bomo videli. Lokacija mislim, da je super. Evo, bomo videli. No, sicer tole kanalizacija najbrž, po mojem. Ampak tu je tu. Evo. No, da vam pokažem mojo prvo namestitev na Tajskem. Lejte, dobro, se sem tu prej na Bookingu videl. Lejte, meni je zelo všeč, čisto, hladno je v sobi, nisem v vrhnem štuku, ponavad me zemljam, da je v vrhnem štuk, ker je najbolj vroče, tako da sem v prvem nadstropju. Evo, WC, tuš, aha, tuš je, ja, lejte, tuš je tako mačkem bolj po domače, lejte. Zame tole za 19 evrov, če mene vprašaš, super, aha. Vidite, to pa je problem. Vtičenc ima je bil malo, tamle imam samo eno, ampak sem jaz bil pameten, sem kupil razdaljivc, tako da imam to. Tako da napiš v komentar, kaj misliš, glede tegale za 19 evrov. Pa še zakonska postelja, to je meni ful dober, ki je dost placa. Super je, tako da ljudje moji, od zdaj naprej pa eno samo vesele, ne morem vam povedati, kako sem vesel. Res, sam. Se spomnite, kaj sem rekel, samo da pridem jaz v hotelsko sobo, pa bom pa vesel. In wow, zdaj se stuširam, pol pa malo po Bangkoku, malo prošetam, da mečken vidim utrip, da se mečken asimiliram, bi temu rekel. Neč, gledajte naprej, nujno, pa če nisi še naročen na moj YouTube kanal, se nujno naroči. Samo un gumbek, naročite se, pa še zvonček klikneš. Popolnoma brezplačno, sekundo, dve ti vzame, men pa velik pomeni. Neč, gremo dalje. Evo, stuširal sem se, preobleko, zdaj grem pa malo pogledat. Najprej tisto najbolj znano ulico, ki je tle čist bliz. Pa da vidimo, kaj kako. Tle ni še nič ljudi, ampak bote videli tam, jih pa bo. Tukaj pa je že malo več ljudi. Dajte, prodajajo vse živo. Tamle sem tudi malo hrano gledal. Vse po cen, evo, lejte, tole je euro 20. Bom tu bolj vzel malo kasneje, iščem neki lokalček, da bi se jaz lahko
Vsunoter vnega. A, lejte, cappuccino je 1 euro, latte macchiato še manj kaj euro, no. Lokalček, pa čist slušen. Mislim, lejte, tako je na potovanjih, ne. Jaz zem pa nekaj, ko sonce sije, tle glih iz kontra smeri. Evo, lejte, cene masaže za 1 uro od 7 do 11 evrov, tale za 400 je najdražje in lej, takole se tle masiraš, tukaj le gospa ljudi vab. Thank you. In, ja, bom šel pa še lejte fino opazuješ, bom šel sicer za purce, a pa bom videl. A ja, drugače pa nisem povedal, ete, svinsko vroče, ratelo, svinsko vroče, tako da, prej ni bilo. Tole bi šel pojest. Sam se to vsi name jezil, da ne jem tradicionalne hrane. Lejte, za masažo imate pa reklam, kukrčte. Sem zdaj dar zamenal. Lejte, koliko smaja, ful bi se ga prvoščil, ampak hočem se nekam usest. Da se pa ne moreš usest. Niti ne vem, hello. Lejte, še taka ekstra ulična hrana. Le tudi, vsej to bom probal, ampak za prvič bi se rad nekam usil, pa da kulturno pojem. Sicer mečkem boljš, kakor je tlele, kot tole vidite, no, jaz tako. Tamle se tudi nekaj dogaja, gremo pogledam, lejte, tle vam pa tale džus, lejte, 1 euro, manj kaj 1 euro, lejte, tamle gor cene, ampak se tu najbolj štele za vse se. Če tu spada k te firmi, pa ne vem. Če ne hunili tamle. Kama je pa tle? Ovo je tudi. A tule, lejte, je mango. Ne vem, če je tule mango noter. A, lejte, tle se dogaja. Ja. Bom tamle, en džusek bom povedal, en džusek, spil, no ne povedal. Evo, tale bo pa zame, jaz sem mu naročil ananasovega, ki ga imam, ananas imam narajš, nadsleden bo pa mango. Je pa, lejte, človek ima tlele gužbo vrš, čakajo, brah bo še ene dva pomočnika, a vidite, leda da kar velik, pa bo še tule dal. Bo pa tule, pa pojma nimam, ampak ga ne bom nič. Aha, tada ti zda pa še mečke, najbrž aromce predvidevam. Voda. Je šlo k dela, naročila jem, da vse živo. Mi se dugo. Deli so pa da pravi za biznis dela, tlele v teh razmerah. Sem se kar tlele za mesece vso. Lejte, tole je za slab euro, fantastično. Tamle delajo, pa se takole postaviš, malo opazuješ. V takih zadevah jaz uživam, no. Tlele sem najdel eno ulično hrano, ko se mi nekako dopade, čist zraven je. Sicer ne, lejte, tole mogoče, če mogoče tole veste fejs dober, ne. Sem lepo pa ni, tu pa morate priznat, ne. Evo, jaz sem pa naročil, lejte, tisto le tole majstve, ki mi dela. Vidite, tole moje porcije, ali ne. Tako prav zanima, da še mogu. Aha, in evo, kje mi nese in to je to. Thank you. Evo, tole stane 1 euro. Veste, da tole sploh ni slabo. Jaz imam prav tako red, no, tako da škoda ni več različne zelenjave, sam nisem znal naročiti, ker mi nekako meso mi ne paše, sem hotel brez mesa, tako da... Ajte, super, samo brokoli pa gobice. Zdaj sem šel pa najbrž v najdražji lokalček, pa najbolj fancy v teh 100 metrov gor dol. Sem rekel na kavica. A se tamle mi bo punca tale prinesla, bote videli, lejte, tako je tako malo bolj fancy. Kavica, latte je pa 1,5
Ne, ni tole za me, drugo nese. So pa vidite, malo bolj lučne kelnerce, pa to. Pa sem rekel, grem semle na kavica, pol se grem pa dalje sprehajati. Zanimivo, da je ulična hrana, lejte, kar na sred prometne ceste. In vidite, človek pride z motorjem, tako kot tale. In se ustav, vzame in gre, vidite, vse pomivanje, lejte. Vse se da improvizirati, če se hoče. Vidimo, kaj tle dobrega delajo. Evo. Evo, to je najcenejša prehrana na Tajskem. Pa tudi veste, ni tako zelo slaba, kot domisel. Je kar dobra. Boste videli to še v naslednjih videih. Evo, prišel sem z mesta. Ful sem še raznih zanimivih stvari videl, ki jih nisem posnel, pa jih niste videli v tem videu. Razlog je bil preprost. Kje je bila muzika tukaj na glas, pa se pol bojim, da nekje na YouTube avtorske pravice kršil. Ta drug razlog je, da je bilo nekje ful temno, ker je že čista tema. Tako da, tale video današnji je bil mal krajši, mogoče mal manj zanimiv. Jutri prehaja, ali pa, ja, jutri, ali pa najkasneje po jutrišnjem pa prehaja prvi tak resen video, ki grem pa pogledat znamenitosti Bangkoka in tu bo res dober video, dolg in tako naprej. Tako da upam pa, da sem tudi temu kaj pametnega pokazal in se vidimo v naslednjem videu. Jaz pa potuš, pa spat. Namreč, sem zaspan in hvala Bogu, da sem zelo ura pol osmih in probal čim prej zaspet, pa čim prej ustet, zato, da ta zamik, ki ga imam, ne, zdaj, tle je 6 ur več in se lahko ono naredi, da ful bom šel pozno spat, zjutraj pa ne mogu ustet. Tako da zelo pa glih fino, da tole utrujenost izkoristim in grem hmal spat in zjutraj zgodaj ustanem in pol držim za naprej tako. Nič, lahko noč, pa lep pozdrav v Slovenijo.